В Термах Топольщица ste na rehabilitaciji Parkinsonovih bolnikov. Kako se počutite? Ja, zdaj poteka že v bistvu 14 dni tega rehabilitacije. Zaenkrat se dosto redu počutim, glede masaž, glede tredi, ko se reče. To gre za celostno obliko rehabilitacije, ja. Ne? Imam različne terapije. Terapije za hrbet, za vrat, za noge, za splošno počutje, ki da voda. Aha, tudi vodo, tudi v vodo greste? Tudi v vodo greste? Ja, zelo, zelo rad se kopam v topli vodi. Sicer me malo poleni, aha, ampak ima druge dobre učinke, sprosti hrbtenico. Aha. Čeprav neprestano ne plavam, ampak se tudi rekreiram z gibanjem noh. Da, da. A potem tudi gibi so lažji. Ja. Pa verjetno tudi nekoliko popustijo bolečine. Kljub temu, da ne vrhunsko ne plavam, je učinek vode na hrbtenico zelo ugoden. Aha, aha. To pomeni, so take oblike rehabilitacij za Parkinsonove bolnike zelo potrebne. Ja, v bistvu je to moja druga rehabilitacija. In v obeh primerih sem po samem po terapijah, po zaključku drugače zaživ. Aha. Men je bolečin v hrbtenici. Aha. Počutje je boljše. Počutje je bolj. Verjetno ste tudi bolj gibčen. Ja. Gibanje se tudi pozna. Ne, včasih, ko pojena zdravila, me malo zvije, ampak drugače pa veliko boljše. Veliko boljše.